Dober dan, ukvarjava se s situacijo na svetovnih trgih. Začela bova pri ceni zlata. Ja. Cena zlata je včeraj strmoglavila. Kdor pa ima nekaj zgodovinskega spomina, se bo spomnil, da je v polpretekli zgodovini cena zlata prvič eksplodirala v obdobju, ko je Josip Broz Tito umiral, leta 1980, potem padla in se potem nekaj let vzpenjala. In na včerajšnji dan, ko so odprli trezor Narodne banke Jugoslavije, v katerem so našli Titove zlate palce, zlatnike in tako naprej, je cena zlata spet padla navzdol. Ampak to je... To je pravljica, ne? Ne, to se je res zgodilo. To gre za majhne količine, ne? To ni prav... Skratka, jaz ne bom trdil, da je zaradi velike količine zlata v Titovem trezorju na trgu nastala presežna ponudba zlata, pa da je to vplivalo na cene trgov, na cene zlata na trgu. Ampak, mi imamo danes resnejši problem, in sicer dopoldansko novico, da so pribitki na slovenske obveznice 10-letne danes ponovno šli čez 7%, vendar so potem zanihali nazaj in pristali na številki 756. 656. Tako. 656. 6% pa pol. Skratka, gre za signal, ki pravi, da je v tej državi nekaj treba narediti. Gre za signal, ki pravi, da tako imenovani finančni trgi ocenjujejo, da se v Sloveniji ne dogaja nič, da ukrepi niso bili sprovedeni. In ta mrtvi tek že nekaj časa traja. Če smo bolj natančni, ta mrtvi tek traja nekje tam od januarja 2013, ko se je začela prejšnja vlada majati, pa do dan danes. Kaj storiti? Leninsko vprašanje. Bojim se, da mi dva nisva zadosti niti pametna, niti izobražena, da bi to pravilno znala oceniti. Govorim, kako ti trendi grejo in tudi kakšna je pravzaprav strategija dogajanja, ker je čist možno, da je v zadnji tudi špekulativni kapital. Nedvomno, ne? Ja. Mislim, nedvomno so barakude zavohale, da je tle nekaj krvi, kamor se splača zakaditi. Tako, ja. Ampak ne glede na to je bolj na mestu vprašanje, kako smo se sploh lahko v tak položaj spravili. Ja. Da se pogovarjamo o vzorni državi, ki je zdaj v bistvu prav tik pred nekim kolapsom, recimo temu tako. Kakorkoli obrneva to zadevščino, se lahko pravilno fokusiramo pravzaprav na nas same, kaj in kako se bo dogajalo. In zavedemo se skupaj na vprašanje, ali smo mi sposoben problem zagrabati in urediti v delu, ki je naš. Ker, ne vem, kdo je že rekel, da je, ne vem, recimo 50% mi pač obvladujemo problema, 50% nas pa presega. To, da se je zgodil Ciper, tega nismo načrtovali. To, da se lahko zgodi neko nenadna zadeva, tudi tega ne moramo nadzorovati. Ampak še zmeraj pa mi ostajamo s svojimi lastnimi problemi, svojo lastno trmoglavostjo, svojo lastno nesposobnostjo in pa z različnimi ocenami, zakaj je to tako. V nemškem tisku smo tedni spet prebirali neke ocene, ki so pravzaprav bolj kompilirane iz mnenj, ki prihajajo iz Slovenije. Je pač to, da Slovenija očitno je toliko in toliko let zamudila že zaradi tega, ker je gradila na nekih zaslužnih politikih okrog osamosvojitve. Govorim vseh spektrov, ne samo desnega spektra. In na nekih iluzijah o tem, kaj mi vse lahko v deželi priložnosti storimo. Pozabili smo pa na pravzaprav strukturo te družbe, te države, ki govori skozi številke. Te številke se zdaj nekako oglašajo, se javljajo. Ne vem, mogoče
zdaj se bo to paradoksalno slišalo, ampak mogoče zdajle, veš, v času, ko je bilo treba zganjati histerijo, smo jo malo premalo zganjali, zdaj, ko je treba imeti trezno glavo, pa mogoče malo preveč zganjamo. Ja. Smo majhen preveč histerični. Jaz bi kljub vsemu, ne glede na to, da kakšno... A veš, zakaj je svet histeričen zdaj okoli Slovenije? Mislim, da smo samo mi histerični, drugi so pa... Mislim, svet tudi malo se gre te self-fulfilling prophecy, ne? Ampak se gre zaradi tega, da se ne bi bilo treba iti teh prerob glede ene večje države, ne? To je Francija, ne? Ki je po finančnih parametrih tudi v zelo, zelo težkih škripcih, ne? Pač nekaj skušajo narediti, ne? Mogoče bodo ob pomoči predsednika Republike Pahorja, ne, ki je danes v Franciji storil še kaj več, ne, mogoče jim bo Pahor predstavil svoj semafor, ne, ampak tako, v resnici, ne, včeraj sem govoril z našim kolegom Mihatom Jenkotom, ki je v Washingtonu na tem zletu Mednarodnega denarnega sklada, ne, tam se Slovenijo bežno ukvarjajo, ne, sprašujejo pa se, ali je Francija naslednja, ne? Oziroma ali je ime te igrice, ki se dogaja okrog Slovenije, v resnici bistveno večje. Ne? Če to res to dobra igrica, ne? Ampak je igra, ne? In je to Francija. Ne? Če je to, pa je to pravzaprav na nek način dobra novica, zaradi, ker Francijo definitivno bo treba rešiti, ne? Oziroma Evropska unija na njej stoji ali pa pade. Ne? In če je Slovenija vezana na ta paket ali pa na ta vzorc, potem ima mogoče kakšne šanse, ampak ne glede na to, je Slovenija si ne sme narediti spet tiste iluzije, ki so jo naredila takrat, ko smo vstopali v Evropsko unijo, ne, da smo bili v bistvu na zgornjem valu evropskih iluzij in smo mislili, da preprosto se nam ne more nič zgoditi, zato ker drugi nočijo, da se nam kaj zgodi. Ne. To bi bilo pač narobe. Ne. In pripeljali smo se do sem. Se mi da lahko tudi tako razmišljamo, zakaj se Slovenija ni zadolžila par mesecev nazaj, ko so bili še obrestne mere nizke. Ne. To je bila spet neka politična intriga. Ne. Ampak to je brezplodno, ta trenutek. Ne. Zdaj smo točno tam, kjer smo. Se boš spomnil, se so midva razmišljala 14 dni nazaj, kdaj je bilo. Ko sva tako zelo na pamet rekla, da ima v bistvu nova vlada samo še kakšnih 14 dni časa. Pa je vse res. 14 dni je danes, 7%. Ja. Vidiš, pa je vse res. Ne? Ja. To se pravi, ampak sva brez nekih podatkov rekla, na občutek sva šla. In točno tako je. Ampak se mi zdi, da je danes slika, ne bi rad patetično zvenelo, ampak se mi zdi, da je bolj optimistična, kot je bila pred 14 dnevi. Ne? Ker stopna zavedanja, da je treba nekaj storiti, ne? Je zdaj mnogo višja, kot je bila pred 14 dnevi. Ja. Pred 14 dnevi se je meni zdelo tako, kot da vsi spijo, kot da mislijo, da lahko spijo in kot da nameravajo naprej spati. Zdaj se mi pa vidi, kot da nihče več tako ne misli. Ne? In v ponedeljek je premierka imela intervju na nacionalni televiziji, je bil tudi po svoje povedana, ne? Zgovoren intervju je bil pravzaprav, ne? Ker je kazal na neko upornost, ne? Ki presega njene zmogljivosti. Ne? Zdi se mi, da je psihološko pokazala neko žensko upornost, ki pa ni pokrita z nekim niti s številkami, niti z dejstvi, niti z strukturnim zaledjem. Tako je, ne? Ki ga kot nekdanja uradnica srednjega ranga nima. Ne? Ja. No in spet, naj ne delujem patetično, sem to zaznal kot moment upanja, ne? Ker če ta ženska trma, ne? Ki celo presega njeno lastno sposobnost, pogojno rečeno, ne? Zna biti edina produktivna zadevščina v tem trenutku, seveda ob zavedanju, da se vsi deležniki pač tega reševalnega procesa poskušajo v to stvar vključiti. Ne? Tako da ne bi zdaj prodajal niti optimizma, niti pesimizma, ampak tako pogledano se mi zdi, da je nek dejavnik, nek faktor, ki bi mogoče lahko dogodke naobrnil. Ne? Seveda, zdaj pa, če sva pač komentatorsko stvarna in če so poštena do javnosti, se morava seveda tudi vprašati, kaj pa če se zgodi tisto, kar bo butlno čez 7%, se pravi, če bo Evropska trojka zaprošena za intervencijo v Sloveniji. Pravo vprašanje, ali Slovenci mogoče to potrebujemo, mogoče pa mi to rabimo. Ne? Kaj če rabimo? Trojko? Kako ne rečem? Gospodarja? Tako je, ne?
Zgodovinska naša pozicija je namreč taka, da smo vedno potrebovali gospodarje, zato da smo se lahko smilili sami sebi. Ne? In zdaj, če smo država, če smo državotvorni in če smo suvereni, to, kar trdimo, da smo in kar v ustavi piše, potem tega ne bi smeli dovoliti. Če pa nismo sposobni to preprečati, potem si pa tako usodo zaslužimo. Ne? Malo si v psihoanalizo odpeljal. Pravzaprav, a veš, kako ti ne rečemo... Nacionalni karakter, ki išče zunanjega gospodarja, ker sam sebi ni sposoben biti gospodar. Tako razmišljam, ne? A veš, ker gre za zelo preprosto kmečko logiko, se to že postaja komično. Ne? A veš, zakaj se vsi udeleženci tega problema pač na zelo učinkovit način ne sedejo na neko okroglo mizo ali pa pred javnosti in preprosto rečejo, mi hočemo to rešiti. Veš. Mi še zmeraj dobivamo sporočile različnih deležnikov, mi tega ne bomo dovolili, z vsem simpatijami. Res je, krivice se dogajajo, vse to se dogaja. Ne. Samo mi smo prišli zdaj dejansko v položaj, ko nimamo nikakršne izbire več. Zdaj, če pa dejansko nimamo, pa nočemo sprejeti te svobode kot spoznane nujnosti, Heglovsko rečeno. Veš. Potem pa se odločimo, pa povabimo trojko sej. Zakaj bi se mrcvarili? Ne? Veš, posledice so znane, katastrofalne bodo. Ne? Usmiljena ne bo nikakršnega, to se ve. Ampak mogoče pa to rabimo. Ne vem, dajmo o tem razmišljati. Jaz sem pravzaprav... Veš, moj vtis je ta, veš, da če gremo gledati strukturo slovenske politične elite, da je v tej strukturi slovenske politične elite nakopičenih neskončno veliko parcialnih interesov, partikularnih interesov in da je hkrati politična moč tistih, ki bi pa morda znali braniti obči interes, obupno nizka. Pravi, imamo ene 50 ljudi v tej politični eliti, ki so šli v politiko zaradi tega, da branijo svoje manjše ali večje partikularne biznise. Zelo banalno rečeno. Pa jih ne bom našteval, kjer so ti biznisi. Vendar vidim ogromno teh malih biznisov od IT-ja do energetike do ne vem česa. Neke sintetičnega uma, sintetične pameti, ki bi pa rekla, tole pa naše skupno dobro. To pa ne vidim. Ni pohoda duha skozi našo državnost, bi rekel. Mislim, ne vem, kje se je ustavil ta duh. V Nemčiji takrat, ko je Hegel pisal svoje. Ampak, kaj ne rečem, zelo dober point zadev se je zabaval s tem, ko sem pisal komentar za jutr, za notranji politični komentar, oziroma pač ta komentar na 5. strani. Sem se spomnil na zapis Alena Millerja, ki je govoril o tem, kako politika feminizira, zlasti v 21. stoletju, ko je ženska, ki je molčala, spregovorila. In mi je prav ta asociacija prišla v zavest, ker mi imamo primerko, ki po eni strani ne dosega štandardov v javnem mnenju in pa v mednarodni javnosti skozi pojavljanje, očitajo jo celo kozmetiko, očitajo jo celo, da je slabo napravljeno, ne vem kaj vse. Ampak hkrati, da pa pravi, ko ženska spregovori zlasti v 21. stoletju, pa zna biti to zelo produktivna govorica, pač v tem smislu, kot je bila ženska govorica produktivna v času francoske revolucije ali pa za Antigono, ker ženska svojo kapricioznost vzame na tak način, da jo postavi na točko življenja ali smrt, vse ali nič. Se pravi, to je moment, kjer lahko celo zmagaš, čeprav vsi parametri govorijo proti. In v čem politika feminizira, prav, je tudi prišlo zelo dobra asociacija. Mi smo imeli predsednika vlade, ki so ga klicali Barbika, in imamo predsednika države, ki naj bi bil tisti, ki je bil prej Barbika. Potem smo prejšnjega predsednika vlade, ki je slovel potem, da se strašno lepo napravlja. Oba dva predsednika sta bila zelo zagorelih obrazov, vedno sta lepo bila fit in zgledala. Zdajšnji primer, ki očitajo pa kot ženski ravno nasprotno, da ni urejena, da je utrujena in skratka, da angleščino slabo govori,
In bilo mi je všeč, ko je ona rekla, jaz nisem sem prišla v ponedeljkovem intervjuju, se pravi, nisem prišla sem zato, da bi šla, parafraziram, delati umetniški vtis na lepotno tekmovanje ali pa na tekmovanje iz angleščine, ampak sem prišla urediti državo in da naredimo nekaj skupnega. Ne. To mi je bilo všeč. Ne. In mogoče je v tej iracionalnosti, ki se naenkrat pojavlja, pravzaprav neka globoka racionalnost, da Slovenija na nek drug način pokaže, da ima moč preživetja. Pokaže jo lahko pa na tak način, kakršen ga Slovenija pač premore. Mi nismo imeli enega, politika, ki bi bil moški desc, ki bi bil privržen zakona, ne? Ker smo bili zmeraj neka cankarjanska ekspozitura materinskega naroda, ki očitno svojega problema ni uredil in lahko iz zgodovinskih učbenikov začnemo črtati velike junake slovenskega naroda in državništva. Ker preprosto to ne drži. Iz te pozicije gledano nazaj je bila vse zgodba. Veliki osamosvojitveni junaki so dilerji, trgovci na sodiščih, zdaj propadajo. Martini Krpani, ki so švercali sol in mislili, da si bodo pri cesarju pridobili koncesijo za brezdavčno poslovanje. Ti si bila angleška sol, veš? Angleška je bila. Ti si bila angleška sol. A ni bila iz Tržaškega zaliva? Ne, ti si bila angleška sol. Zdaj, ni pa literarna zgodovina še končala polemike, pravzaprav kaj je to, angleška sol. Po eni od interpretacij je angleška sol soliter, ki je sestavina smodnika. A je on švercel začimbe ali orožje, tukaj še ni čist konca polemike. Kaj so naredili iz lipe? Podrli so jo, obsekali, oziroma Martin Krpan naredil potem gorjačo, da je Turke te poznal. To zaprav je bil v bistvu orodje v rokah velikih, zato da se je dokazal, da je lahko naprej švercal. In če smo zdaj spet mi orodje v rokah nekoga, zato da vzpostavi model za Francijo, ki je pa prava Evropa, potem to ni moment, na katerega bi bili najbolj ponosni, bi jaz rekel. Kako se tam konča? Hčero si mi spridi v lipe, ti pa ne dam. Ja, v redu, ni fajn, ker z državo kot pojmom in pojavom pride tudi neka odličnost. Poslovna odličnost je samo eno od derivatov splošne odličnosti. Ko ljudje, zato smo se zmeraj pogovarjali o tem, a beseda, ki jo daš, velja ali ne velja, a imamo neko čast, ko posežeš v besedo, ko si nekomu nekaj dolžen, mu plačaš, ali se sklicuješ na to, da ne vem kaj vse. Skratka, vse, kar se v Sloveniji dogaja, se dogaja po tem istem ključu in zdaj je trenutek, ko velike in dolgoročne debate preprosto sicer so fajne, ampak so neučinkovite. Na vsak način je treba na njih opozarjati, ampak vprašanje je pa zelo preprosto. Mi v trenutku, ki je hektičen, ko se vse zavozlali, lahko potegnemo eno moško državotvorno potezo, očitno prek ženskih rok, ali pa na žensko inicijativo kot predsednice vlade, ampak ali lahko potegnemo tako, da situacijo umirimo do ravni, ki je upravljiva naprej. In potem počas, po filozofiji postopnih korakov, kar smo zamudili 20 let, ne moramo čez noč popraviti, ampak vendarle, ali lahko korakamo, potem korak za korakom, recimo temu, ustavno zapovedani suverenosti naproti. Se mi imamo suverenost vendar v ustavi zapisano. Zakaj tega ne bi jemali za res? Ja, imela bova čez en teden en zelo trapast kazalec. Če je tokrat pribitek na obveznice v trenutku poročanja 6,56, naslednji teden začela s tem pribitkom, pa ga primerjala, kje smo čez 7 dni. Mogoče to ni najhujše. Mogoče se vmes lahko pojavijo neke druge dogovori, alternative ali karkoli že, ampak ker se intenzivno razmišlja, kot vidim, tudi v Evropi o rešitvah, ampak na vsak način je pa treba vzpostaviti neko suverenostno držo, ki bo obljubljala, ki bo sporočala nam in pa seveda vsem ostalim, da smo prijeli bika za roge in da začnemo na tem delati. Ne vem, kot rečeno, meni se stvari danes, mogoče je to iluzija, nič ne rečem, ampak mogoče se mi zdijo danes bolj optimistični kot pred 14 dnevi. Čeprav pravzaprav za to nima nobenega dokaza. Ampak kakorkoli že, sreča v nesreči, recimo, da je ta, da se zdaj o pravih stvarih pogovarjamo, kar se prej niti ni dal. Dobar, sreča v nesreči končeva in čez teden dni nadaljujeva.